Danes v temi dneva. Ali Slovenija sploh potrebuje protikorupcijsko komisijo? Lepo pozdravljeni. Postopek preiskave predsednika vlade Roberta Goloba je na KPK ustavljen, ker proti njemu teče predkazanski postopek. So si politična omrežja s tem kupila čas, da si pripravijo teren za novo politično prevaro? Vodja opozicije Janez Janša je odločitev ocenil kot norčevanje iz prava, ustave, osnovnega reda, dostojanstva državljanov, normalnosti in vseh nas, ter napovedal veliki pomladni shod proti korupciji in klientelizmu. Slovenija je ena redkih držav, ki ima poseben organ, namenjen izključno preganjanju korupcije. V urejenih državah za to skrbita policija in tožilstvo. Kljub temu smo država z zelo visoko javno percepcijo korupcije. Kot ugotavlja prvak opozicije Janez Janša, gre za to, da je protikorupcijska komisija organ za zamegljevanje korupcije. Naš gost je Vinko Gorenak. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Torej, kdaj in zakaj je v Sloveniji nastala KPK? No, gledajte, tu gre za eno obdobje tamle po letu 2000, ne, ko se je začelo na veliko govoriti, ne samo pri nas v Sloveniji, ampak tudi drugod po Evropi, o korupciji, kako je to nevarno in kako pač je treba to zatirati, preganjati in tako naprej. In takrat so države po Evropi reagirale različno, ne, na tista priporočila Greka, OECD-ja in tako dalje. In takrat smo mi dobili to prvo komisijo. Mislim, da je vodil tožilec Perko, kako se je že pisal za njim gospod Kos. Potem pa več ali manj različni ljudje do današnjega. Vodstva. Ampak kako so pa izbrani ti ljudje? Kdo so ljudje, ki vodijo te protikorupcijske komisije? Ja, glede, v Sloveniji je zdaj tu zadeva taka. Ne? Prvič, kar je, je v vodstvu te komisije največ policistov. Vsa leta. Štefanec je bil neka izjema, ne? Ampak v vodstvu, to glavno, troglavo vodstvo, ne? Pa praviloma ljudje izhajajo iz policije. Ne? Tudi v sedanjem vodstvu, od tega Šumija, pa do enega od njegovih pomočnikov, oba sta bila policista nekoč. Ne? Včasih se jaz vprašam, kaj pa, če bo treba kaj obravnavati na policiji, ne? Kar je zdaj le tudi primer, če smo na tem, se bojo vsi ti ljudje izločili. In če se bojo vsi izločili, potem obravnav ne bo. Ne? Kako se pa zbere nekoga, ki je na čelu KPK? Recimo, spomnimo se, Kos je potem delal za banko in zelo drago prodajal svoje usluge. Skratka, nepravilnosti so se potem dogajale tudi pri teh, ki so vodili protikorupcijske komisije. Ja, zdaj, po sedanji zakonodaji je to razpis, ki ga da predsednik republike in ta tudi potem seveda izbere. Bere, ne. Po prejšnjih zakonodajah je bilo pač seveda nekoliko drugače. Ne. Mogoče je zanimivo vprašanje, kako je drugod po Evropi. Ne. Lejte, jaz sem se, mi delamo iz te komisije za preprečevanje korupcije nek tak strahoten pomp. Ne. Vse, kar tam rečejo, ne, je seveda neodvisno, vse, kar tam ugotovijo, je čisto zlato, ki ga je treba samo kupiti in nič drugega. V resnici pa ni temu tako, ne. Jaz sem dal leta, ne vem, kdaj je bilo, proti koncu poslanskega mandata, delati eno raziskovalno nalogo. Se državni zbor potem pokliče parlamente drugih držav in prouči neko vprašanje. Ne. Ne je bilo takrat zanimivo, zakaj nikoli nič ne slišimo iz Avstrije, iz Italije, iz Nemčije, da bi kakšne njihove komisije protikorupcijske delovale in kaj ugotavljale. Ne. In kaj se je pokazalo? Ne? Glede, pokazalo se je to, da tako KPK, kot jo imamo mi, ima samo še vse države bivše Jugoslavije, Albanija in Moldavija. Potem imate pa še tri različne sisteme po Evropi. Prvi sistem je tak, da so to neke svetovalne službe za boj proti korupciji, ki svetujejo posameznim ministrstvom. So pa sestavni del ali pravosodnega, ali notranjega ministrstva, običajno pravosodnega, v več primerih. Ne? Imate pa situacije, ker nimajo nič. Recimo Danska, Švedska,
Finska, skratka tam skandinavski. Kdo se ukvarja tam potem s temi korupcijami? Ja, tisti, ki bi se morali. Ne? To je pa policija, tožilstvo in sodstvo. Ne? Se pravi, ampak pogledajte, absurd. Na eni strani imamo recimo Dansko, pa tam skandinavski del, kjer je najmanj korupcije. Najmanj korupcije, pa nimajo nobene komisije za preprečevanje korupcije, ne? Ampak imajo delujočo policijo, tožilstvo in sodstvo. To bi moralo biti tudi pri nas. Ne? Tako da mi delamo iz te komisije prevelik pomp, ne? Absolutno, in to vsa leta. V Sloveniji imamo zdaj še vedno to protikorupcijsko komisijo. Ravno kar smo zvedeli, da je odstopila od preiskave premijeja. Ampak kako zgleda ta komisija naša danes? Kje imajo sedež, koliko ljudi, kdo dela tam? Sedež imajo za Bežigradom, kar se tiče zaposlenih, tam pa je tudi zanimiv konglomerat. V glavnem so to, kot sem rekel, bivši policisti, njihove žene, bratje in tako dalje in tako dalje. Skratka, jaz pravim, da je tam en del ljudi iz policije, ki v policiji sami ni dosegel to, kar je želel doseči. Niso nikoli prišli na vrh, ne, policijske piramide, ampak so najdeli neko pot v to komisijo in se zdaj tam počutijo pomembne, bom rekel. Ne. Vprašanje je tudi, kaj delajo. Ne. Glede, tam je zaposlenih nekaj manj kot 50 ljudi. 50 ljudi. 50 ljudi, nekaj manj. Ne. Gospod Janša Zanček je govoril, da je bilo na obrambnem ministrstvu, ko je on vodil to ministrstvo v času osamosvajanja, tam zaposlenih manj kot 50 ljudi. Veliko manj kot je dosti teritorij tej komisiji. To je neka vojska, ki iz nekaj dela, ne. Vojska, ki ne vem, kaj dela. Ki bije nek boj. Ja, in dogaja se preprosto to, da počnejo stvari, ki so neumnost. Glejte, ko so se zapiknali v Aleksandru Pivec, ne, je to bila strašna korupcija, ne, ker je tam neka dva sendviča, ali kaj je že bilo, pa steklenica vina. Ker je pač na službeno pot vzela tudi otroke in skratka, moža. To je bil velika korupcija, tako je treba odstopiti. Čeprav je na njeni strani bil tudi recimo ta direktor kleti, ki je to plačal in je rekel, da je to šlo z njegovega. Seveda. Po drugi strani, pa pogledajte, zdaj, že 7 ali 8 mesecev tečejo tisti računalniki tam na ministrstvu za digitalno preobrazbo in jih ne razdelijo, ne? Pa vsi vemo, da je šlo za korupcijo. Leta zdaj pa po 8 mesecih nič. Tudi Tatjana Bobnar, 13 mesecev mislim, da je že minilo, ne? Odkar je prvič najavila sum teh početij gospoda Goloba na protikorupcijsko komisijo in po 13 mesecih pa zdaj rečejo, da bo postopek ustavili. Ker ima prednost nek drug postopek, to je postopek pred tožilstvom in pa sodstvom. Zdaj pa sodniki štrajkajo, tožilci tudi štrajkajo, ne? Komisija nehala delati, pomeni kaj, da je gospod prost, ne? Ampak se to, dogaja, ja, se to, marsikateri Slovenec se po moje spraševal, ko je prebral, protikorupcijska komisija je odstopila od zadeve Roberta Goloba, ker se je proti njemu začel predkazanski postopek. Ja, in to zaradi nekih papirjev, ki jih baje ne sme videti in tako. A to so, ne v isti, ne na isto temo. Ja, jaz mislim, da na isto temo, ne, ampak zdaj na KPK-ju pravijo, da tožilci ne dovolijo del dokumentacije razkriti, ker bi to škodilo predkazanskemu postopku. Ne. Ampak, gledajte, KPK je samostojna, tožilska organizacija je samostojna in jaz ni nobenih razlogov, da ne bi mogli postopek končati. Ampak po mojem gre za vezano trgovino in dogovorjen posel. Mislite potem, da potrebujemo v Sloveniji takšno komisijo ali potrebujemo kaj podobnega? In tudi vi ste baje leta 2008 predlagali ukinitev te komisije. Ste že takrat razmišljali tako? Seveda. Tudi zakon smo pripravili na to temo. Ampak ne v smislu ukinitve KPK-ja kot takega, ampak prenos dela nalog na računsko sodišče, ker so se na računskem sodišču tudi strinjali. In pa še eno zadevo smo predlagali, da se premoženje, in to parkrat predlagali, namiz preverja na KPK-ju, da se javno objavi. Glejte, javnost in novinari boste najboljši razsodnik in raziskovalec, a sem jaz vse prijavil ali nisem prijavil. Ne? In to bi bila tudi najboljša rešitev. Ne? Ker zdaj, če vzamete, jaz poznam primer, ne, človeka, ki je
12 let poročil KPK-ju, da ima nič. Nič denarja, nič nepremičnim, nič. Vse zakonito ste. Zakaj? Ker ima vse žena. Ne? Druga zadeva. Dajte, vi imate lahko danes milijon, bom rekel, evrov, ne? Pa ga odnesete 10 minut čez mejo, odprete sejf v banki, pa ga imate tam spravljenega. Kaj se je zgodilo? Nič. Nič se ne bo zgodilo. Skratka, komisija je to za, bom rekel, likvidacijo tistih, ki si jih zberejo. Ne? In to je politično likvidacijo. Nekdanja UDBA, se pravi, nekaj ja. Podobnega. A tudi vas so preiskovali? Ja, to je prav glede... To je bilo pa zanimivo. Vsa leta sem zelo, zelo pazil na to, da ne bi karkoli pozabil prijavcem. Vsa leta. Zdaj pa pri nas doma je tako, ne, da mene ženo nikoli ne ločiva, to je moje, to je tvoje. Ne? Ja. Ne moreš reči, da ne, ti si privrčevala 5000 evrov, jaz pa 10. Ne? In jaz si zdaj prijavim, onih 5 pa ni treba. Ne? To mi dva nismo nikoli ločvala. Ne? In jaz sem dobil pred leti no, hudo pismo domov, da je komisija po 3 letih po moji prijavi ugotovila neskladje med mojim premoženjem in dejanskim stanjem, ki so ga oni preverili. Jaz bom reči, da sem tako razmišljal, kaj bi to sploh lahko bilo. A sem ki kaj podeloval, pa da ne vem, ali kaj bi to bilo. In kaj se je izkazalo, ne? Ugotovili so kaj? Da sem jaz v prijavo napisal, da imam avtodom, uradne evidence države Slovenije pa govori o tem, da ga nimam. Torej, ne skladje. Njihovi, ja. Čista njihovi napaki. Ampak, lasnica je žena, ne? A ja, zato. Skratka, res take banalne reči, bom rekel, ne? Če greva še na drugo aktualno problematiko, v Slovenijo vsak dan prihajajo številni migranti, zgodijo se tudi recimo kazniva dejanja. Kaj se sploh dogaja na tem področju? Zdaj tale vlada nam pravzaprav ne govori dosti o tem in sprejema to, da pač prihajajo. No, cedi, 2 dni nazaj smo dobili informacijo, da je tisti Somalijec, kaj je bil, ki je lansko leto v Ljubljani... Frizer? Ne. Je lansko leto posiljeval v Ljubljani, posilil v Ljubljani eno žensko, nekaj podobnega. Ja, in da, zopet njega ne bo kazenskega postopka, zaradi tega, ker je ne preštel in zdaj ga mu dal pa v bolnico, ne, v našo psihiatrično bolnico. Nasplošno pa, je treba tu reči nekaj, ne, pri številkah je stvar taka, daleč največje število jih je bilo leta 2000. To je 35 tisoč. Ja. Lansko leto 60 tisoč. Ja. Si predstavljamo. Se, nekateri bojo rekli, leta 15 jih je bilo še več, ampak 15. leta ni šlo za klasične ilegalne migracije, ampak je šlo za organiziran prevoz države iz meje na Hrvaškem, v Avstrijo v bistvu. Ne, zato tisto leto ni primerljivo. Glede, jaz sam nimam odgovora na to vprašanje, čeprav Slovenija ni nič kaj različna od drugih na tem področju. Ne. Tudi drugod po Evropi se dogaja prikrivanje. In prikrivajo tako naši policisti, kot mediji se nočejo s tem ukvarjati in tako naprej, čeprav bi se morali. Sej, ni treba reči, da so vsi taki, da vsi kradejo, posiljujejo, ne vem kaj vse. Sej jih je jasno, da jih je manjšina, ne? Ampak ni pa nobenega razloga, po mojem, da se o tem ne bi javno govorilo. Ja, zakaj pa ne? Vse živijo tukaj na naš račun, ne? Tako da tu ampak je... Ampak en razlog mora biti, ne? Da se to prikriva, da ljudje se potem ne spravijo na migrante. Ja, pravijo, pač to pravijo, no, češ, da bi to bilo potem negativno za njih, da bomo vse imeli za kriminalce in tako dalje. Ja, jaz ne vem, no, sej, če naš državljan slovenskega porekla, bom rekel, nekoga ubije, ne, se to ima tudi negativno vpliv, ne, ampak vseeno poročamo o njemu, ne. Kako pa gledate na prizadevanje evropskih državnih voditeljev, kot je italijanska voditeljica Melonijeva, pa angleški premier? Vsi se nekako na svoj način lotevajo te migrantske problematike, katera se vam zdi recimo ustrezna in katera ne? No, gledajte, no, tu bi lahko, na ta spisek bi lahko dodali še Mačarsko, lahko bi dodali po novem zele tudi Nizozemsko, glede na rezultate njihovih volitev. Jaz mislim, da ni nobene države, ker bi rekel, aha, to je pa odlično. Ne? To tile moja pa stanje odlično. Take države v Evropi preprosto ni. Žalostno je pa to, ne, da
zdaj prihaja do tega, da vsaka država sama za se bori s to problematiko. In zdaj seveda to počnejo na zelo, zelo različne načine. Ne? Prejšnji italijanski notranji minister Salvini, ja, je vemo kako retoriko zauzel, ne? In je v trenutku zmanjšal število ilegalnih migrantov na italijanskih mejah. Ne? Podobno počnejo zdaj nekatere izjave iz Francije, so prav zanimive teh ljudi tudi. Ne? Torej, enotnega modela ni. Enotnega modela ni, Evropa pa, kot vemo, je lansko leto zabeležila, mislim, da sem sam zaslil podatek, 1 milijon teh ljudi, ki so prišli. Kaj menite, da bi morala Evropa narediti? Na drugem koncu nekaj. In sicer predvsem na nataliteti. Lejte, ko bomo mi imeli dovolj otrok, govorim seveda o celi Evropi, mehanizmi za to pa so, potem potreb po takem masovnem prihajanju ilegalnih migrantov ne bo. Ne? To je ena zadeva. In druga zadeva, vsem, tam, kjer gre za resnično stanje nekega migranta, ki je resnično ogroženo njegovo življenje ali kaj podobnega, ne? Tam je treba biti človeški, Evropa in Slovenija smo dovolj bogati, da smo lahko človeški, tam, ker pa, ali pa Ukrajinci, recimo, zdaj vemo zakaj, ne? Tam, ker se pa vnaprej vidi, da gre za ekonomske migrante, ki niso preganjeni, tam je pač treba zaustaviti jih na mejah in jih poslali domov, pa nič drugega. Kaj menite o dveh interpelacijah, ki se nam bližata? To sta ministrici Švarc-Pipanova in Duh Stojmenova. Ja, zdaj, jaz sem tudi bil minister, ki je doživel interpelacijo. Mislim, da sem bil 41. po osamosvojitvi, zdaj jih je verjetno že čez 50. Ne? Glede, za vse interpelacije, gledano generalno, ne, je treba reči, da načeloma ne uspejo. Ne? Ja, in ljudje se načeloma ne uspejo, ljudje pravijo, zakaj zapravljajo čas, zakaj tratite čas, ja, in tako dalje. Ampak po drugi strani pa treba reči nekaj. Ne? Interpelacija v zgodovini Slovenije, mislim, da so uspele 2 ali 3. Uh-huh. 2 ali 3, nič več. Nekateri ministri so pa odstopili, ne? Ali pred interpelacijo, ja, ali ob napovedi. Napovedi, ali ja, kaj podobnega. Ne? Že to je preventiva. Jaz mislim, da te interpelacija na nek način strese, kot elektrika. Ne? In da si potem, ko interpelacijo preživiš, še veliko bolj pozoren na to, kaj delaš in kako delaš. Ne? Kot da interpelacija ima nek vpliv, absolutno ga ima. Ne? In zdaj, je pa tako, no. To je inštrument opozicije. Ne? Vse opozicija nima 46 glasov, da ja, lahko zamenja ministra, ampak gre za to, da opozicija opozori na nek problem, uh-huh, in hkrati ministra mal, jaz bi rekel, strese, kot bi ga elektrika, ne? Zaradi tega, da pač je bolj pazljiv pri svojem delu. Zdaj, tele konkretne stvari komentirati je pa že skoraj, ne vem, kaj naj rečem. Obe sta pravzaprav glede financ, ne? Ja, seveda se da, ne? Korupcija, no. Seveda se da, ne? Glede, še in tisti računalniki, ne? In ta nakup te stavbe, ne? Glede, tu bi pa KPK morala verjetno skočiti v zrak, znoreti in po nekaj dneh izdati neko načelno mnenje, ne? Sej, če smo odkrita, ne? A veste, nakup te hiše, ne? Te stavbe za preplačanih 6 milijonov. Ja. Lejte, jaz sem zadnjič enkrat nekaj rekel, da si zato ne rabiš komisije, pa ne rabiš ne vem kaj vse, rabiš sposobno tajnico, ne? Ki klikne na GURS, pa na finančno upravo in vidi, da je 6 milijonov preveč. Ne, ne rabiš nič. In tudi KPK ne rabi, en teden ne rabijo. Ja. Če bi hoteli reagirati. Ampak tudi glede teh računalnikov, ne, takoj, ko je prišla ta ministrica na svoj položaj, je ukinila tale zelo priljubljen zakon Janeza Janša, ne, ki je za boni, ki so ga ljudje zelo dobro sprejeli, ne, ukinila, ljudem oduzela, nakupila in pustila. In se jih imamo v središču. Ja. Ona govori, da jih je morala kupiti, da to piše v zakonu. Jaz ne vem, kjerem zakonu bi to pisalo, to je eno. Drugo pa zdaj,
pravijo, da bojo sprejeli zakon, s katerim bojo razdelili računalnike. Ne? Zdaj, jaz ne vem, zakaj je tu potreben zakon. Se imamo ja v slovenskem prostoru toliko osnovnošolcev, toliko srednješolcev, upokojencev, ki jim starši ne morejo kupiti računalnikov. Ja, za Boga, to je dogovor z ravnatelji. Ravnatelji poznajo preko učiteljev vse učence, več ali manj vedo tudi za premoženjsko stanje in se naredi neka pametni razdelilnik in se to razstala razdeli otrokom, ne? Ali pa dijakom. Najbolj je potrebno zapraviti še dosti denarja za študijo o tem. A ja, če bo kakšna študija, verjetno res, ja. Okay, hvala lepa za ta obisk v studiju in odgovore. Gledali ste oddajo Tema dneva. Hvala, ker ste bili v naši družbi in lepo pozdravljeni.